Živjo, Zdravko. Veš, kakšne barve so travniki? Ne, pridi z mano, ti bom pokazala. Izdelala bova barvno paleto, da bova lažje poiskala vse barve na travniku. Na njo z različnimi barvami nariši kroge in na nje daj dvostranski lepilni trak. Za mavrico izreži karton v obliki mavrice. Potem pa za šiljeno palčko naredi luknje vanjo. Poglej, Zdravko, koliko različnih rož. Vseh različnih barv so vijolične, rumene, bele. In še trave so v različnih odtenkih. Nekatere so svetlo-zelene, druge temno-zelene. Na travniku so tudi žuželke, metulji, hrošči, različnih barv. Zdravko, vidiš, da travnik ni le zelen, ampak je res barvit.